Vaja čuječnosti. V svoji bližini si izberi nek predmet, na primer pisalo, stol, skodelico, rastlino in ga raziskuj s pogledom. Oglej si ga z velikim zanimanjem, skoraj radovednostjo. Lahko iz opazovanja izločiš razmišljanje. Lahko gledaš, brez da bi glas v tvoji glavi nekaj pripovedoval, sklepal, primerjal, skušal nekaj ugotoviti. Po nekaj minutah se s pogledom sprehodi naokrog po sobi, kjerkoli si. Tvoja budna pozornost ne obsije vsako stvar, na kateri se ustavi. Bodi polno, tukaj in sedaj.